Poletja je res da konec. Kljub temu pa sončne jesenske dni še vedno lahko izkoristimo za rekreacijo v naravi. Tokrat sem na izlet presenečenja v Novo Gorico odpeljala Anžeta skupine Gadi, da skupaj preizkusiva nekaj novega. Pripeljala sem ta Novo Gorico. Super. Čisto v meji, le tam je v Italijo. Italijano. Ja, ampak zdaj greva pa nekaj zabavnega. Pejmo. Ja. Živijo. Živijo. Pozdravljeni. Kako ste? Želite? Ja. Na primorskem čau, ne? Na primorske. Čau. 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 Živijo, živijo. Mi da smo prišla skakati. Aha, ste prišla probati kangoo jumps? Glej, jaz neč ne vem. Aha, neč ne vem. Ti si me bolj probala. Ja, ja, ja. A se te bojili, da te? Ne, ja, ne. Aha, ne, se enostavno. A bomo ti probali? Gremo. Gat Anže se je tako pogumno odločil, da skupaj preizkusiva kangoo jumps. Čevlje, ki absorbirajo največ impakta na svetu, od 60 do 80 odstotkov in so zato primerni tudi za ljudi z bolečinami v sklepih ali pa kot rehabilitacijo po poškodbah. 74 let šteje najstarejša uporabnica kangoo jumpsov v Sloveniji, sicer pa je uporaba le-teh precej široka. Za tek, domačo vadbo, tudi kot trening za atlete ali zabavo za otroke od 6 let dalje. Tako boste znatno izboljšali svojo telesno držo, okrepili hrbtenico. Uporaba pa se priporoča tudi pri osteoporozi, saj krepi kostno in mišično maso, ker zajema vse prednosti odbojnih vadb. Tako tudi izboljšuje ravnotežje in stabilnost. Uporabnice pa smo navdušene tudi nad tem, da vadba s kangoo jumpsi napne kožo in blagodejno vpliva na limfni sistem. Torej, odlična zadeva za zabavo, tudi ja, za rehabilitacijo. Ja, zelo dobro. Za vse tiste, ki imate probleme s sklepi, potem tudi za tiste, verjetno, ki se mogoče kdaj slabe volje in ste depresivni. Definitivno. Nasmejali se boste. Predvsem pa tudi za hujšanje. Zelo dobro za hujšanje. Za hujšanje in seveda tudi ja, za lifting obraza. Ajde, punce, gremo hujšanje okay, takcija. Gremo, gremo. Ne postoji ben, s tem, da malo krepečajo. Spremljajte nas tudi prihodnji teden, ko bom z izletom presenečenja prestrašila, razjezila in hkrati tudi navdušila pevko ansambla Gorenski kvintet Sašo Zamernik.